2. aprila 2022, 14:31 uri, je OKCP v Koper sprejel obvestilo občanke, ki je naznanila, da je v stanovanjski hiši v Kobjeglavi našla mrtvega moškega. Na kraj so bile napotene patrulje in pa kriminalisti. V prihodu na kraj so potrdili, da se v tej stanovanjski hiši dejansko nahaja mrtev moški. Na kraj je prišla tudi zdravnica, ki je potrdila smrt moškega. Glede na ugotovitve na kraju pa sta se ogleda udeležili tudi dežurna preiskovalna sodnica in pa dežurna okrožna državna tožilka iz Kopra. Preiskovalna sodnica okrožnega sodišča v Kopru je odredila sodno obdukcijo, s katero je bilo kasneje tudi potrjeno, da je moški umrl nasilne smrti, in sicer zaradi več bodnih ran in ureznin, povzročenih z ostrim predmetom. Kriminalisti so na kraju zavarovali več sledi in dokazov, ki so bili predmet nadaljnjih forenzičnih preiskav na Nacionalnem forenzičnem laboratoriju v Ljubljani. Prav tako so našli in zavarovali tudi različne snovi, za katere je bilo z analizami ugotovljeno, da gre za prepovedane droge, in sicer je šlo za različne prepovedane droge, kokain, heroin, konoplja in pa različni konopljini proizvodi. Izvedena je bila obsežna kriminalistična preiskava, ki je potekala intenzivno v sodelovanju z kolegi iz sosednje Italije. Obsežno oziroma veliko je bilo zbranih obvestil tako na območju Krasa na naši strani, kot tudi na italijanski. Opravili smo pa tudi nekaj pregledov terena v okolici te vasi. Na podlagi do sedaj zbranih obvestil in dokazov je bilo ugotovljeno, da se je pokojni 57-letnik ukvarjal s preprodajo prepovedanih drog, predvsem državljanom Italije. Med odjemalci prepovedanih drog pa je bil tudi 59-letni državljan Italije. Ugotovili smo, da je zaradi preteklih nakupov in drugih poslov v zvezi prepovedanih drog med njima nastalo dolžniško razmerje, saj je ta pokojnemu dolgoval večji znesek. Ugotovili smo, da je storilec po dejanju v kuhinji zanetil požar, ki se je sicer razširil, vendar ni bil v takšnem obsegu, da bi stanovanjska hiša zgorela. Se je potem nekako sam pogasil oziroma ugasnil. Storilec je po dejanju tako zapustil stanovanjsko hišo ter odšel na naslov prebivanja v Italiji. Osumljenec je bil prijet 20.6., ko je bilo ugotovljeno njegovo zadrževanje na območju Slovenije in je bil še isti dan priveden na zaslišanje k preiskovalni sodnici v Kopru, ki je zanj odredila pripor. Pri preiskavi tega kaznivega dejanja smo, kot sem že povedal, intenzivno sodelovali s karabinjerji iz Nabrežine in pa z lokalnimi policisti iz Trsta, katerim se še posebej zahvaljujemo za hiter odziv in pomoč pri tej preiskavi. Moram pa tudi pohvaliti odlično sodelovanje okrožnega državnega tožilstva s pristojnim tožilstvom v Trstu, ki je bilo res na visoki ravni in pa zelo učinkovito. Lahko rečem, da je bila preiskava res zahtevna, obsežna, bilo je vloženega veliko truda v samo preiskavo, da smo lahko v bistvu storilcu to dejanje tudi dokazali in da je bil priveden na zaslišanje k preiskovalnemu sodniku.